Premora je konec, si se spočila, kako je šlo danes? Ja, spočital v bistvu še čist nisem, no, naj bi rekla, da smo imeli glih premor. Smo kar konkretno trenirali, no, tako da zdaj je za nami v bistvu to pripravljalno obdobje. Ta teden mogoče jaz sem imela malo prisilnega počitka zaradi manjših težav s poškodbo, ampak se je na srečo vse dobro izteklo, no, in sem danes lahko tudi dobro tekmovala, tako da upam, da nadaljujem v polnem ritmu. Sprva si načrtovala nastop na Dunaju, a si se potem na koncu vseeno odločila za nastop tukaj v Novem mestu? Ja, ravno iz teh razlogov, ko sem glihkar omenila, ta teden sem imela na žalost malo težav s poškodbo. Do zadnjega v bistvu nisem vedela, bom nastopila ta vikend ali ne, ker pač nismo hoteli nič forsirati. Na srečo se je vse dobro izteklo, ampak vseeno, no, se v zadnjem trenutku nisem odločila za pot na Dunaj in sem raje tekla tukaj v Novem mestu, kar se je tudi v bistvu izkazalo čisto za dobro odločitev. Za Zalo smo imeli, verjamem, da eno v drugi je dobro konkurenco in naj je to obe poneslo naprej. Kako pa si se pripravljala na novo sezono? V bistvu relativno normalno. No. Mi smo dobro trenirali v dvorani v Šiški, smo imeli omogočen nastop, sicer omejeni atleti, kar je bilo za nas dobro, no, zato smo lahko pač nemoteno naredili pripravljalno obdobje. Sicer nismo šli na priprave na toplo, ampak tudi brez tega, no, je bilo v redu. Korona kriza še vedno traja, pa vseeno upamo, da se bodo letos zgodile olimpijske igre. Kakšni so tvoji občutki glede olimpijskih iger in nove sezone? Ja, jaz verjamem, da olimpijske igre bojo. No. Jaz v bistvu pač ne razmišljam o odpovedi, verjamem, da si tega pač nobeden ne želi in tudi verjamem, da bojo na Mednarodnem olimpijskem komiteju naredili vse, da to pač izvedejo. Verjetno se vsi zavedamo, da ne bojo čist v enakem obsegu, kot so bile pač do zdaj, ampak smo najbrž to tudi vsi pripravljeni sprejeti. Ampak prvi fokus je pa sigurno na dvoranskem evropskem prvenstvu, tako da trenutno se usmerjam na to.